Zimska čarovnija. V snežni deželi, kjer je zima kraljevala skozi vse leto, je živela deklica Katarina, ki je zimo ljubila bolj kot karkoli drugega. Vsakič, ko je na nebu zagledala prve snežne oblake, je skočila od veselja, saj je vedela, da jo čaka nova pustolovščina na belem in mehkem snegu, kjer je lahko lovila svoje snežinke, ki so ji šepetale skrivnosti. Uživala je v pogledu na snežinke, ki so se v njenih rokah spreminjale v kapljice, ki so ji rosile dlani. Bila je posebna deklica, saj je imela čarobno moč, da je z vsakim zamahom roke tkala snežinke, ki so bile tako raznolike in bleščeče, kot da bi bile izrezane iz mavrice. Svojimi snežinkami je razveseljevala vse, ki so jih ujeli v svoj pogled. S temi svojimi snežinkami je okraševala drevesa, hiše, ograje in luči. Vsi so strmeli v njene stvaritve in jih hvalili. Poleg tega je bila Katarina tudi zelo prijazna in sočutna deklica. Imela je dobro srce, ki je znalo sprejeti vsakega. Nikoli ni oklevala, ko je kdo potreboval njeno pomoč. Nikogar ni zavrnila, ni obsojala in vse je sprejela z odprtim srcem. Bila je pravi sonček, ki je ogrel vsakogar, ki ga je srečala na svoji poti. Zima je bila njena največja ljubezen, saj je takrat lahko razkrila svojo čarovnijo. Navduševala se je nad vsemi zimskimi čudesi, ki jih je ponujal sneg. S svojimi prijatelji se je rada igrala na snegu, ki je bil njen drugi dom. Skupaj so se veselili, zabavali, sankali, smučali, gradili snežake, gradili snežne gradove, delali snežne angele ter se kepali. Z veseljem je vsakomur podarjala svoje čudežne snežinke, ki so vsakomur prinašale srečo in veselje. Katarina je bila srečna in zadovoljna in tako je bilo tudi z vsakim, ki jo je poznal, saj je znala vsakega osrečiti. A nekega dne se je zgodila nesreča, ki je pretresla njeno srečo in njeno moč. Zgodila se je groza, zgodil se je strah.
V mesto je vdrl hudobni kralj, ki je hotel zavladati. Kralj pa je zaničeval zimo in sneg, saj je bil sam tako zelo leden in nečloveški. Kralj je bil popolnoma brezčuten. Hudobni kralj je ukazal, da se mora ves sneg spremeniti v vodo in da se mora zima takoj prekiniti. Poslal je svoje vojake, ki so požgali vse snežake, porušili in stopili vse snežne gradove, vse snežne angele ter pregnali vse snežinke. Vsi so bili potrti in preplašeni. Še posebej žalostna je bila Katarina, saj je tako izgubila vse svoje zimske snežene užitke in vse snežinke. Zatekla se je v svojo sobo in glasno jokala. Njena mama in oče sta jo poskušala potolažiti, vendar zaman. Katarina se ni mogla umiriti. Ni nehala jokati, bila je tako zelo nesrečna. Mami je ponovno prišla v njeno sobo, jo nežno objela in ji rekla, naj neha jokati in naj ne izgubi upanja. Zaupala ji je veliko skrivnost. Rekla ji je, da ima v sebi čarobno moč, da lahko premaga hudobnega kralja. Katarina je prenehala jokati, obrisala si je svoje solze in ji prisluhnila. Kako pa to? Je vprašala. Mami je rekla, naj se spomni vseh lepih stvari, ki jih je doživela na snegu s svojimi prijatelji. Spomni naj se na vse lepe občutke, ki jih je pri tem čutila. Spomni naj se, koliko veselja je čutila, ko je delila svoje snežinke in z njimi osrečevala vse okoli sebe. Rekla ji je, naj verjame in zaupa v sebe in v svoje čudovite in čarobne sposobnosti. Katarina je res tako prisluhnila svoji mami in se znova spomnila na vse lepe trenutke, ki jih je preživela na snegu. Spomnila se je, kako se je smejala, kako se je igrala s svojimi prijatelji in kako je ustvarjala svoje snežinke. Spomnila se je, kako je bila srečna in kako je razveseljevala druge okoli sebe, ko jim je podarjala svoje snežinke. Predstavljala si je sebe
in svoje prijatelje, kako so srečni, kako se smejejo in veselijo. Tedaj pa se je zgodila čarovnija. V njenem srcu se je zbudila neverjetna moč in sreča. Njeno srce je zažarelo, začutila je neverjetno toploto, ki se je razlivala iz njenega srca. Čutila je, kako so njene roke začele same tkati in oblikovati prav posebno snežinko. Bila je to najlepša snežinka, ki jo je kdajkoli naredila. Bila je velika, bleščeča in zlata. Tedaj je Katarina pogledala skozi okno. Nebo je bilo polno snežink. Bile so prav takšne, kot je bila njena. Tako je vedela, da so to njene snežinke, ki so se vrnile. Bila je presrečna in vesela. Stekla je ven in opazila, da so se vrnili tudi vsi njeni prijatelji. Bili so veseli in navdušeni. Katarina je svojo snežinko pognala visoko, visoko v zrak in zaklicala: "Živele snežinke, živela zima!" Vsi so dvignili pogled v nebo in prisluhnili njenemu vzkliku ter začeli ploskati. Snežinke so začele poplesavati po nebu in še gosteje padati na tla ter pokrivati vse s snegom. Prebudila se je prava zimska čarovnija. To pa je opazil tudi hudobni kralj, ki je postal besen in jezen, a hkrati tudi prestrašen. Nemudoma je poslal svoje vojake, da bi ustavili Katarino in njene prijatelje. A vojaki so bili nemočni. Bili so premagani s snežinkami, ki so jih odbijale in jih zamrzovale. Hudobni kralj je spoznal, da je premagan, saj je izgubil vse svoje vojake. Hitro je pobegnil iz mesta in se nikoli več ni vrnil. Katarina in njeni prijatelji so tako proslavili zmago
in se ponovno razigrano igrali na snegu. Bili so srečni, bili so hvaležni, da jim je uspelo prepoditi hudobnega kralja. Katarina je bila prav posebno srečna in ponosna sama nase. Vesela je bila, da se ni vdala žalosti in obupu, ter da je poslušala svojo mamo in zaupala v sebe. Odkrila je, da je njeno darilo čudežno in da lahko s svojimi snežinkami polepša svet. Sklenila je, da bo vsako zimo radodarno okraševala mesto s svojimi snežinkami in da bo tako delila svojo srečo in veselje z vsemi ljudmi. In tako je Katarina postala kraljica zime in snežink. Ostala pa je še naprej dobra in srčna deklica, ki je vsakomur rada pomagala, če je le potreboval njeno pomoč. To je pravljica o pogumni deklici, ki je s svojimi snežinkami širila radost in ljubezen. Ni se vdala težavam, ni se vdala žalosti, ampak je verjela v svojo moč, ki je bila skrita v njenem srcu. Svojo močjo je premagala zlo in naredila svet lepši in prijaznejši. To je pravljica, ki nas spodbuja, da sledimo svojim sanjam in verjamemo vase. Odkrijmo, da smo tudi mi vsi čarobni, saj imamo v sebi čudežno moč, s katero lahko spremenimo svet na bolje. Vsakodnevno si prizadevajmo, da naredimo svet lepši in prijaznejši. Vsi mi to zmoremo in znamo, če le poslušamo svoje srce in delamo dobro zase, za druge in za naravo. Osrečujmo sebe, osrečujmo druge in bodimo spoštljivi do narave. Mi to zmoremo in znamo. Pomembno je, da sledimo svojemu srcu in poslušamo svojo vest. Mislimo dobro, bodimo dobri in delajmo dobro. Bodimo luč, ki bo razsvetlila temo. Srečno, moji dragi prijatelji!